Lepa vida je pri morju stala, tam na produ si plenice prala. Črn zamorc po sivem morju pride, barko ustavi, vpraša lepe vide. Zakaj, vida, nisi tako rdeča? Tak rdeča nisi, tak cveteča, kakor ti si prva leta bila. Vida lepa je odgovorila, kak rdeča blabi in cveteča, ker zadela mene je nesreča. Oh, doma je bolno moje dete, poslušala sem neumne svete, omožila sem se, starca vzela, malo kdaj sem srotica vesela. Bolno dete ves dan prejokuje, celo dolgo noč mož prekašljuje. Črn zamorc ji reče in opravi, če doma jim dobro ni, žerjavi se čez morje vzdignejo. Ti z mano pojdi, srčno si ozdravi trano. Kaj ti pravim, pote, vida zala, je kraljica španska me poslala, ji dojiti mladega kraljiča, sinka njenga, mladega cesariča. Ga dojila boš in ozibala, pestvala, mu postlo postiljala, da zaspi, mu pesmi lepe pela, hujga dela tam ne boš imela. V barko lepa vida je stopila, ali ko sta od kraja odtegnila, ko je barka že po morju tekla, se zjokala vida je in rekla, oh, sirota uboga, kaj sem strila. Oh, komu sem jaz doma pustila, dete moje, sinka neboglenga, moža mojega z leti obloženga. Ko pretekle so bile tri nedelje, jo k kraljici črn zamorc pripelje. Zgodaj lepa vida je ustala, tam pri oknu sonce je čakala. Potolaži žalost nezrečeno, poprašala sonce je rumeno. Sonce, žarki sonca, vi povete, kak moj sinek dela, bolno dete. Kaj bi delal, zdaj tvoj sinek mali? Včeraj svečo revci so držali in tvoj stari mož je šel od hiše, se po morju vozi, tebe iše in se grozno joka, od bridkosti njemu srce poka. Ko na večer pride luna bleda, lepa vida spet pri oknu gleda, da bi si srčno žalost ohladila, bledo luno je ogovorila. Luna, žarki lune, vi povete, kaj moj sinek dela, bolno dete? Kaj bi delal zdaj tvoj sinek mali? Dan so v bogo sroto pokopali in oče tvoj je šel od hiše, se po morju vozi, tebe iše, se po tebi joka, od bridkosti njemu srce poka. Vida lepa se zajoka huje, k ni kraljica pride, jo sprašuje, kaj se tebi, vida, je zgodilo, da tak silno jokaš in tak milo? Je kraljici rekla vida zala, kak bi srota uboga najokala. Ko pri oknu zlato sem posodo pomivala, mi je padla v vodo, je iz okna padla mi visocga kupca zlata v dno morja globocga. Jo to laži, reče ji kraljica, jenja ji jokat in močiti lica. Drugo kupco zlato bom kupila, te pri kralju bom izgovorila. It, kraljiča doji mojega sina, da te mine tvoja bolečina. Res kraljica kupco je kupila, res pri kralju jo je zgovorila. Vida vsak dan je pri oknu stala, se po sinku, oču, mož jokala.